Zdaj smo pred stanovanjem in sem se odločila, da naredim en house tour, ko je še skoraj prazno stanovanje. Tako da, gremo! Takole smo na vhodu, trenutno so dvojna vrata odprta, zaradi tega, ker seliva noter stvari. Takole priješ noter, za obesed in potem imaš kaj vhod, spet dvojna vrata so odprta. Tamle je moj fotoaparat, ki se je odločil nekaj zaštekat, tako da sem ga pustila in se odločila, da posnamem širokokotno kamero na svojem telefonu. Tako da, ja, ok. Prijaš kaj noter, imaš za se obut. Tako, potem imamo tukaj le kopalnico, ki je zelo majhna, ampak zelo prikupna. Prijaš kole noter, takole zgleda, tukaj je tuš. Ful so mi všeč pipe, so take malo bolj vintage, ali kako bi temu rekla. To je druga stran kopalnice. Tukaj se še odločava, bova imela pralni sušilni stroj ali bova imela pralni stroj in sušilni stroj, ker ni fajn noter sušit zaradi vlage, tako da to se še odločava. No, potem tole je tale hodnik, ki vodi do kuhinje in jedilnice. Tukaj le imava še shrambo. Je zelo majčkena shramba. Noter imamo v bistvu hladilnik, pa take le poličke. Tako pa zihar bom še tukaj na vrata kaj obesla. No, potem gremo gor po stopnicah v kuhinjo in jedilnico. Jedilno mizo sva glih kar noter prinesla in zgleda super tukaj noter, malo ne bo skrbila, kako bo, ampak je top. In takole je kuhinja, dokaj nova je kuhna, tako da ja, edino sem le bova zihar dodala še pomivalni stroj, ker jaz brez tega ne moram živeti. Ampak takole zgleda, ful so mi lepe ploščice v kuhni. Ja, tako, stropi so ful visoki, stropi so več kot 3 metre visoki, tako da, yes. Hello, matic pomahe, se je skril. No, pa gremo še v zadnji prostor, to je pa dnevna soba, slash pisarna, slash spalnica. Evo, tukaj le je najina spalnica, posla gre ven. In bova dala manjšo posto noter, to je bila posla od moje babi. Od zgori imamo tole, ker je tudi moja babi včasih imela tukaj zaveso in po mojo jo bova tudi midva imela, da malo ločiva spalnico. Tale obok je meni drugače ful lep, sicer ne najbolj praktičen, ampak ok, will do. Le prideš noter, kaj je nizak obok, pa se pa spet zvišajo stropi. Tako da tukaj moraš razmisliti, tjale v un kot bo moja eno omaro dala, v tale kot pa predalnik. Tak je nekak plan. No, pa še iz druge perspektive. Je pa takole. Pač stropi so ful zanimivi, vsaka stena je drugač zaradi vseh teh obokov, kar vizualno zgleda zelo lepo. Iz praktičnega vidika ni najboljši, ampak ok. Tukaj le, kjer so trenutno omare, bo kavč, ki ga greva danes iskat. Mora se pa še odločati, kam bova te omare postavila. Tako da, to. Klele, to sta dve sliki, ki jih je pustila bivša lastnica tukaj, ker so nama bili ful všeč. Bivša lastnica, v bistvu njena mama, je živela v tem stanovanju, hči od te bivše... Kaj? Sem zdaj jaz povedala. Ok, rewind. Te dve sliki sta od najine zgornje sosede, ker v bistvu zadnjih par let je od zgornje sosede mama živela v tem stanovanju. Zdaj je šla pa v dom in je rekla, da te dve sliki lahko ostaneta pri nama, ker jih itak nima kje hraniti, pa itak smo sosedi, tako da ve, kje živimo, če jih bo hotela imeti nazaj. Tako da ja, tukaj le bo enkrat TV, zaenkrat še ne, ker vsega še ne morava kupiti. Potem pa tukaj le bo ena omarca po moje. Tukaj le bo ene police ali pa omare, še ne bova točno. V temnem kotu bo moja pisarna,
Pa tukaj le v tem kotu bo še prišel en naslonjač, lep, še od moje babi, ki ga je teta v bistvu za moja babi kupila in pride tudi to sem. In to je to. To je to od stanovanja, še iz te perspektive.